Melita in Boštjan Stegl sta oživila 20 let zapuščeno kmetijo Smrekarjevo domačijo v Grobiščah pri Prestranku. Podedovala sta jo leta 2009, obdelovalno površino sta v 5 letih povečala od 6,5 hektarjev na 22 hektarjev. Na kmetiji, ki ima ekološki certifikat, pridelujejo žito, nekaj krompirja in zelenjave. Lotili so se reje avtohtone slovenske živine, cikastega goveda in krškopoljskih prašičev. Redijo tudi istrske osle in si prizadevajo, da bi tudi osla priznali kot avtohtono žival. Steglova pred prevzemom domačije nista imela izkušenj s kmetovanjem. Zakaj sta se ga lotila? To kmetijo smo oživeli zaradi tega, ker predniki so nam nekaj pustili, predniki tisto, kar so oni ustvarjali s svojimi življi in v svojem življenju, zato nam je bil cilj to kmetijo obdržati naprej, ampak oživeti kmetijo danes v teh časih je lahko samo z neko dodano vrednostjo. To pomeni z neko dejavnostjo novo na kmetiji, poleg osnovne kmetijske dejavnosti. Dopolnilni dejavnosti na Smrekarjevi domačiji sta gostinstvo in turizem. Iz starega skednja so naredili prostor za druženje in degustacije. Zgradili so servisni objekt, v katerem so kuhinja, hladilnica, skladišče in drugi prostori. Postavili pa so tudi nastanitveni objekt, v katerem je 5 sob in apartma. Celotna naložba je bila vredna 1 milijon evrov. Od tega so 45% pridobili na razpisih evropskih in drugih sredstev. Turistični del objekta so odprli 15. maja 2015. Na gostinskem delu imajo po 1000 rezervacij, gostje se vračajo zlasti na obaro iz cikastega goveda in na oslovski golaž. Nočitvene kapacitete pa so napolnili že v enem tednu. Kdo so gostje? Na nastanitvenem delu imamo večinoma gostje tujce. Po moji oceni jih je krepko čez 95%. Trženje poteka preko omrežij, predvsem preko bookinga. V tem letu pa se nam zelo pozna, da smo uspešno delali lansko leto in imamo tudi precej dosti rezervacij tudi direktnih. Bolje, kot se tržita Postojnska jama in Predjamski grad, bolje je tudi za druge ponudnike turističnih storitev na Postojnskem, so prepričani na Smrekarjevi domačiji.